Na Štajerskem nič novega, bi lahko rekli. Še četrti obračun Maribora in Rudarja v tej sezoni in še četrtič zmaga naših pubecov. Začelo se je že zelo zgodaj. Že v drugi minuti je za 1-0 zadel Luka Zahovič. Sledilo je dogajanje na sredini igrišča vse do 18. minute, ko so s tem strelom Krefla imeli nogometaši Rudarja najlepšo priložnost prvega polčasa. Na mesto je bil vratar Pirič. V 24. minuti pa še ena lepa akcija in prekršek Pušaverja, zaradi katerega je dobil rdeči karton, Maribor pa prvo 11 metrov ko na tekmi. Žogo si je nastavil Luka Zahovič, že premagal vratarja Pridigarja, a je drugače hotela vratnica, ki se je postavila na pot. Še eno vratnico je Maribor zadel le 2 minuti kasneje, ko je Mlakar tako dobro streljal iz težkega položaja. V 30. minuti lepa podaja Zahoviča v kazenski prostor, a je bil Mlakar nekoliko prenizek. V 35. minuti je iz kakih 20 metrov poizkusil Dervišević, na mesto je bil Pridigar. Še ena priložnost za Luko Zahoviča je bila v 39. minuti. Pa tudi Mlakar je v 44. minuti streljal preko vrat. Po prvem polčasu Maribor Udar 1-0. No, v drugem polčasu pa se je vredno večkrat ustaviti pri 56. minuti. Takrat je namreč neusmiljeno po žogi udaril Dervišević in dosegel enega najlepših golov sezone. Deset minut kasneje so nogometaši Rudarja dosegli časni gol na tekmi. Lepo akcijo je v 66. minuti zaključil Radič. Nato je ponovno pritisnil Maribor. V 76. minuti je tako sprožil Milec mimo vrat. Še en lepo izkus Tavaresa smo videli v 81. minuti, a je bil na mestu branilec Čosič. V 87. minuti pa akcija za zaključnih 3-1. Ob strelu Martina Mileca so nogometaši Rudarja igrali z roko v kazenskem prostoru in še drugič smo videli 11 metrovko, ki pa jo je hladnokrvno z nekaj malega sambe tik pred strelom realiziral kapetan Tavares. Zdaj smo pri četrti zmagi v prvenstvu in lovimo rekord iz letošnje sezone, ko smo zmagali 5-krat, to je popolnoma jasno, to nam mora biti cilj. Zadovoljni smo zmago, zadovoljni smo tudi s predstavo, kajti ustvarili smo si izredno veliko priložnosti v tekmi, katero ni bilo lažje odigrati zaradi tega, ker smo imeli on igralca manj na igrišču. Kvečemo, manj prostora smo imeli oziroma več smo si morali podajati žogo okoli. Mislim, da če bi prvi polčas zabili še en gol, da bi potem bilo lažje, tako pa smo mogli isto pač igrati isto tudi v drugem polčasu. Vedeli smo, da pač moramo biti 100% še naprej, drugače nas lahko kaznujo, kar so tudi nas, no, pri 2-0, ampak smo ostali mirni in pripeljali do konca tega. Na koncu torej Maribor Rudar 3-1.